Trikrat zapored je bil proglašen za najboljšega igralca futsala na svetu in je seveda v vseh pogledih prvo ime. Tudi danes seveda navijači pričakujejo kakšno njegovo vragolijo, saj je pravi žongler s futsal žogo in zagotovo bo tudi danes zanimivo spremljati, kako bo razigraval svoje soigralce oziroma kako bo poskusil tudi s kakšnim vložkom. Torej, kot da bi bili igralci nekako na odru. Še enkrat več pa se je izkazal Damir Puškar, ki ima ogromno izkušenj, igral je tudi na Final Fouru lige prvakov. Takole pa je Vrhovec sprožil proti vratom, vendarle tudi slovenski strel. Ja, pozdaj pred vrata in še ena izjemna obramba. Odlično Puškar in jasno občinstvo je navdušeno ob tej novi paradi, ko je Puškarja Bruno Coelho poskusil premagati. Poškodb, ja, med tem brez prekrška, dobra kombinacija naših, to je priložnost za kaj več. Strel in mimo gola! Ja, tole je akcija, ki obeta kaj več, pa še ena dobra obramba Puškarja. Kristjan Čujec. Čujec lepa podaja osredkar in rešujejo Portugalci. Andre Coelho je preprečil gol. Ja, to je bila zares dobra akcija. Slovenci še enkrat osredkar in izjemna obramba. Bebe je preprečil zadetek. Slovenci pritiskajo proti portugalskim vratom. Prednosti si na ta način podrediti svojega tekmeca. Brez prekrška sedaj dobro oduzeta žoga. Tule osredkar, pa potem Vrhovec in še ena obramba. Žogo je zadela Igija Osredkar, sedaj pa Rok Mordej na drugo stran, priložnost za zadetek in mimo gola. To Tošković ni uspel premagati. Stotič oblekel dres z državnim grbom. Ja, tule še ena portugalska akcija in avtogol. Fetič je dosegel avtogol, pred svojimi vrati je žogo preusmeril v mrežo. Ja, ne bo šlo, tudi Slovenci so dobri v obrambi in sedaj le Vrhovec, ki preigra Vrhovec in še ena izjemna obramba. Zaostajajo sicer 1-0 zaradi avtogola. Še enkrat močan udarec, priložnost in vratnica. Vratnica rešuje Portugalce po poskusu Kristjana Čujca. Kristjan Čujec je šel v drseči štart, ampak takole ima sedaj Portugalci priložnost in ne bo šlo. Pa še enkrat in dvakrat zapored. Blokiran udarec, drugič je dobro osredoval vratar Vid Sever. Tošković je lepo podal, še en udarec, še ena izjemna obramba. Fetič čaka Rikardinja, dobro pozna njegove akcije. Vratnica sedaj rešuje tudi Slovence. Ja, to je tudi tvegana igra, kajti ena prestrežena žoga lahko pomeni tudi takoj zadetek. To je sedaj Čujec, priložnost za Slovence in strel, še ena obramba, pa potem še enkrat in žoga iz kota, Rikardinjo je preprečil zadetek. Kristjan Čujec, čas teče, še 44 sekund. Čujec je sprožil vratnico, ne, rešuje Bebe, odlična obramba, dobro, prehitrim izletom. Tule še ena kombinacija brez uspeha in to bo gol, žoga je v mreži. Portugalci se veselijo, potrditve. Fetiča v 29. minuti je bil nekako vzrok za to, kar se je zgodilo, da so torej Portugalci prišli do nove zmage.